Spoštovani vsi, lepo pozdravljeni na otvoritvi gostujoče razstave Zgornjesavskega muzeja iz Jesenic Valjarna. Navada je že, da Koroški pokrajinski muzej, muzej Ravne na Koroškem, v okviru ravenskih dnevov, ki zaznamujejo dogajanje na Ravnah v občini Ravne v drugi polovici meseca avgusta, pripravi tudi kakšno prireditev in letos je to gostujoča razstava, kot sem že prej omenila. Z Zgornjesavskim muzejem z Jesenicami pravzaprav imamo že dobre odnose, dobre stike, sodelujemo v okviru slovenske poti kulture železa in skozi tudi to povezavo smo navezali kar nekaj gostovanj. Tako so kolegi iz Jesenic pri nas gostovali že leta 2009 z njihovo razstavo o hokeju, kot eni paradni disciplini, športni disciplini na Jesenicah. V letu 2011 je prav tako isti avtor, ki je pripravil to razstavo, gostoval že z razstavo Martinovka in v letu 2013 smo jih povabili in gostujejo z razstavo Valjarna. Pravzaprav si na tak način tudi muzeji med sabo izmenjujemo razstave, na nek način so razstave eno poglobljeno študijsko avtorsko delo, v njih je vložen precej denarja in časa in prav je, da razstave najdejo pot tudi do obiskovalcev v drugih delih Slovenije, ne samo tako lokalno, kot so razstave tudi pripravljene. Med nami tako pravzaprav pozdravljam avtorja razstave, doktorja Marka Mogerlija, ki se zelo poglobljeno ukvarja tudi z železarsko in tehniško dediščino na Jesenicah in ga vabim, da nam razstavo, ki jo vidite na vaši levi strani, da nam tudi kratko predstavi. Vsem skupaj en lep pozdrav. Veseli me, da lahko sa svojo razstavo, to je Valjarna, gostujem v tem železarskem kraju. Povezuje nas, kot je že direktorica Koroškega pokrajinskega muzeja poudarila, skupna železarska tradicija in pa dejavnost obeh muzejev. Trudimo se, da bi to tehniško dediščino približali ljudem in da bi upozorili, kako je bilo delo v obeh železarnah težko in pa tudi zanimivo. Tehnologija predelave jekla se spreminja in da ne bi šla v pozabo tista tehnologija, ki je že v bistvu za nami, smo se potrudili, da naredimo novo razstavo, kajti vseh teh valjaren, to je več teh obratov, v teh je praktično na Jesenicah ostala samo še ena valjarna, ampak ljudje, ki so pa delali v teh obratih,
so pravzaprav vse poslavljajo in z njimi pač tudi zgodbe in pa spomin na pretekle dni. In še dobro je, da smo muzeji, da v bistvu utrgamo pozabi pravzaprav te zanimive zgodbe in pa tudi zgodovino, kateri del smo pravzaprav tako v Ravnah in tudi na Jesenicah. Zdaj, zakaj smo se odločili za Valjarno? Na Jesenicah skušamo vse te železarske obrate predstaviti v obliki razstav in pa v obliki knjig. Lotili smo se že pred leti s predstavitvijo plavžev, tam, kjer se ruda tali in se potem naredi grodar. No, in potem smo nadaljevali s predstavitvijo martinarne, to se pravi jeklarne, kjer so potem iz grodla in pa starega železa naredili jeklo. No, potem ta pot jekla se nadaljuje potem v valjarni. Zdaj, sama način valjanja se je pravzaprav skozi praktično skozi 200 let spreminjal. No, prva valjarna v tem našem področju je bila zgrajena pred 220 leti v Lipnici pri Priberku. Dal jo postaviti Max Tadeus von Eger. No, in tudi tele v Ravnah oziroma na Prevaljah so tudi že zelo zgodaj postavili valjarno in sploh je bila znana ta na Prevaljah po valjanju železniških tirov. To je bila pravzaprav edina na našem področju, kjer so valjali železniške tire s to normalno širino. No, in ta tradicija oziroma to znanje se je potem prineslo tudi na Gorenjsko in prvo pravzaprav valjarno na Gorenjskem je dala postaviti zelo odločna gospa, to je bila Serafina Zois in v Bohinjski Bistrici je postavila praktično sodobni obrat z livarno, mehanično delavnico in pa valjarno. No, ona je pravzaprav veliko naredila za razvoj železarstva, ampak o tem načinu gospodarjenja pa ni dobro naučila pravzaprav svoje otroke, kajti njeni otroci so vso to premoženje prodali, in sicer veliki delniški družbi, to je bila pa Kranjska industrijska družba, no ta je imela pa namen zgraditi eno veliko tovarno in sicer na Jesenicah. In tam okoli leta 1890 je postavila ta Kranjska industrijska družba od jeklarne, to se pravi martinarne, potem valjarno, potem še te predelovalne obrate, hladno valjarno, živlarno in žičarno, ampak tist prostor je bil pravzaprav vedno bolj premajhan, zato ker se je martinarna razvijala. Je imela tist čas, to se pravi pred prvo svetovno vojno, pet peči in je pravzaprav zmanjkovalo prostora za nadaljni razvoj valjaren. Zato so se potem odločili v tej družbi, da postavijo nove valjarne in sicer na področju Javornika, to je vzhodni del Jesenic in sicer na Zoisovem vrščinskem parku. Kajti Zoisi so bili tudi lastniki ne samo v Mislinju, ampak tudi tje na Jesenicah oziroma na Javorniku. No, takrat se je mogel umakniti graščinski park. Potem po drugi svetovni vojni je pa šla še graščina, no, to se pravi Zoisova graščina. Zdaj od nje je ostalo nekaj pohištva, no, in del tega pohištva sem tudi prinesel tje na Ravne, tudi sta mesta z ogledalem. No, in če pač vi iz Raven tudi radi hodite k nam pač v naše konce, tudi na planinarjenje, tako da mogoče kjer od vas že bil v Krmi, to je tam, ko se gre z Mojstrne po tej dolini na Triglav. No, in tista kovinarska poča je tudi pravzaprav del te kovinarske poče narejen iz Zoisove graščine. No, potem tam so, pač ta vršina se je mogla omakniti, tam so zgradili valjarno debele pločevine, ki je veliko delala za vojaški program.
Delali so pravzaprav pločevino, debelo pločevino tudi za tanke. Najbolj znan je bil ta M84, ki je bil pravzaprav produkt številnih podjetij v Jugoslaviji, tudi pravzaprav železarne v Ravnah na Koroškem. Prvo ste delali pač to top pa kupolo, pa nas so pa pravzaprav te stranice tega tanka so pač naredili. No in z tega računa, ko bi rekel, iz tega projekta je pravzaprav železarna dobila toliko sredstev, da je lahko zaposlila več kot 400 ljudi in pa zgradila pravzaprav nove prostore, tudi novo ložilnico za žično valjarno, tako da sam ta projekt je pa v bistvu omogočil gospod dr. Marin Gabrovšek. On je pravzaprav posebljal raziskovalni oddelek, kajti Seniška železarna je veliko dala na razvijanje novih kvalitet jekel. No in Marin Gabrovšek je vedno zatrjeval, da se je gibal pač v teh političnih krogih, da v Sloveniji znamo narediti iz jekla vse sorte. Ne. Znamo narediti boljše tanke kot v Rusiji, znamo narediti tudi jeklo za pomorance, tudi na Jesenicah so delali to jeklo in sicer za 6 jugoslovanskih podmornic. No, fotografija ene, lahko tudi vidite na panoju, je pa sedaj parkirana v Pivki in nasedna. No, v glavnem, ta gospod Marin Gabrovšek je uspel pač sprejeti za Jesenice, pa tudi pravzaprav za celo Slovenijo, za te železarne, veliko teh, ko bi rekel, projektov. Tako da je potem železarna veliko sredstev z tega računa dobila. No, zdaj, kot zadnjo valjarno bi še omenil valjarno, vroča valjarno, ta je bila letos posodobljena, kajti pred leti so, to se je 45 let, je pač pločevino valjalo eno ogrodje, ki je bilo pač že zastarelo in so v bistvu letos odprli novo ogrodje in to je bil pravzaprav tudi en večjih tovorov, ki je šel skozi Slovenijo, to se pravi iz Luke Koper, na Jesenice, na Koroško, Belo in tam zdaj v bistvu lahko valjajo tudi plate, to se pravi jeklo širine 2 metra po pol, ki prav smo bili za pol metra ožje. No in zdaj, kar se pač valjarno tiče, to je zdaj zadnja valjarna, ki še deluje, zaprli so pa valjarno tanke pločevine, tam so delali pločevino predvsem za jemo celje, za posode, potem zaprli so profilno valjarno, ta je bila najbolj znana po, ne po svojih izdelkih, ampak po največjem Beltonovi turbini v Evropi, ki je poganjala te valjavniška ogrodja. In tisto Beltonovo turbino boste tudi na teh panojah videli. Potem ne deluje več valjarna debele pločevine, tam je zdaj v bistvu oddelek toplotne predelave, kjer v bistvu jeklo samo termično obdelajo, nič pa ne, več ne valjajo. Tako da, zdaj tisti, ki so delali v teh obratih, so mi znali povedati veliko teh zgodb. No, v spominu mi je zelo ostal gospod Jože Zidar, ki je tudi prispeval avtomatske klešče oziroma maketo avtomatskih klešč za to razstavo. On je nažal konec lanskega leta umrl, ampak se je zelo zavzel za to razstavo. Zdaj v medijih je pa bolj znan kot skakalec. Je bil pač udeleženec olimpijskih iger v Grenoblu leta 68 in pa s ponosom je držal v bistvu državno zastavo, ko je so bili v Planici te skoke. Tako da v bistvu njega se zelo rad spominjam. Drugač mi je tudi že prej veliko povedal tudi o jeseniški v športu, tako da v bistvu to razstavo njemu posvečamo. No, zdaj bi v bistvu s tem
zaključil. Kar se pač dela, še to naj še povem, kar se delavcev te valjarne tiče, je bilo veliko ljudi zaposlenih, delo je bilo težko, predvsem pri teh potisnih pečeh in pa pri pečeh za tole tanko pločevino. In tam je taka temperatura, da delavec je lahko tam pač pri peči bil samo pol ure. Pol ure je delal, pol ure pa počival. In veliko ljudi pač pri teh obratih niso zdržali. Predvsem za teh težkih pogojev. In so imeli pa tudi beneficiran delovni staž. Je bilo pa tudi veliko teh delovnih nesreč. Recimo, ko so valjali žico, se je tudi dogajalo, da je tista žica v bistvu šla delovcu skozi recimo nogo ali pa tudi skozi bok. In sreča je bila ta, da so bili v bistvu zraven, je bila tudi ta reševalna postaja in recimo en delovc, ki mu je šla ta žica, žireča žica skozi pravzaprav telo, je preživel. Pa je v bistvu veliko je bilo tudi so bili te delovni pogoji so bili tudi bolj slabi, ne samo zaradi vročine, ampak tudi zaradi prašenja. Kajti sploh pri brušenju s tem refama prosilcem se je sprošalo veliko tega prahu, tako da je bilo tudi veliko ljudi, ki so imeli težave potem z dihanjem. Med telimi zaposlenimi bi še omenil, kajti lani, ko smo delali to razstavo, je bila tudi stota obletnica potopitve Titanika in tudi en delavec jeseniške valjarne je bil zaposlen oziroma se je ukrcal 12. leta Titanik, eden izmed treh Slovencev, in on ni preživel, tako da je pa tudi fotografija njegova na panojah. Zdaj na razstavi je še nekaj predmetov, ki so spremljali delovni dan v valjarni. Tukaj imamo recimo ta podajalni drog, s katerim so si pomagali pri, ko bi rekel, ko je ta profil, v krogu profil šel iz valjavniškega ogrodja, da so ga v bistvu s tem usmerjali, da je šel pač tam, ko so potem sklešeni, potem vlekli vse to pravzaprav do naslednjega ogrodja. Potem imamo tam še eno metlo, metel imamo velik, ampak ta je prav posebna, je pa narejena iz brezovih teh vejc, šibja, ta je bila pa v bistvu za škajo. Zato, ker včasih še niso imeli te naprave abšpric, to se pravi za odstranjevanje škaje z vodnim curkom in so si pomagali še s takimi metlami, da so pač to škajo odstranjevali z površine metla. Potem naprej boste videli še dve makete, to se pravi maketo avtomatskih kleš in pa maketo tega slovitega tanka. Potem imam še nekaj teh, ko bi rekel, urode, ki so jih uporabljali pri merjanju debeline pločevine in pa pri kvaliteti pločevine. Tam imamo tudi recimo pripravo za pregibni preskus pločevine. Na tem so recimo notri vložili en trak in so ga recimo 12-krat potegnali. Če je po 12-ih teh prepoglajev, se je pač trak polomil, pač ni bil to jeklo dobro. Potem imamo pa še tudi več teh delovskih knjižic in sicer različne, to se pravi od Avstro-Ogrske pa do Kraljevine Jugoslavije. Vsi tisti lastniki teh delovskih knjižic so bili pravzaprav tudi delovci v valjarni. Jaz bi zdaj zaključil s tem svojim monologom, da če boste imeli potem še kakšno vprašanje, bom rade Ole odgovoril in pa še enkrat najlepša hvala Koroškemu pokrajinskemu muzeju in pa sploh pa doktorici Karli Odar, ki lepo skrbi za železarsko dediščino v Ravnah in pa tudi širše v Sloveniji. Tako da najlepša. Hvala lepa avtorju razstave dr. Marku Mugrliju za izčrpno plastično predstavitev gostujoče razstave o valjarni.
Res je, da trije veliki železarski centri v Sloveniji, Jesenice, Štore in Ravne, pravzaprav tudi gojimo historično tradicijo tehniške dediščine. Tako na Jesenicah za to skrbi Zgornjesavski muzej, naš v Štorah za tehniško dediščino skrbi Železarski muzej Štore in pri nas skrbi pravzaprav kolegi v muzeju na Ravnah izvršujejo zelo pomembno poslanstvo. In tudi iz tega poslanstva je pred 10 leti 2003. Zrasla ena asociacija pod imenom Slovenska pot kulture železa, ki je povezala vse, ne samo profesionalne, tudi neprofesionalne varuhe tehniške dediščine, oziroma smo se združili muzeji in ostale ustanove, ki skrbimo v Sloveniji za varovanje tehniške dediščine. In koordinacijo vršimo v našem muzeju in je tudi kolegica dr. Karla Oder, koordinator Slovenske poti kulture železa in širimo ne samo znotraj Slovenije vizij, ampak se povezujemo v srednjeevropsko in evropsko pot kulture železa. Tako da prenašamo poslanstvo varovanja tehniške dediščine izven naših meja. 2 leti pa je od tega, kar je bilo ustanovljeno tudi Društvo Slovenska pot kulture železa in v imenu tega društva vabim predsednika društva, gospoda Maksimiljana Večka, da vas nagovori v imenu Društva Slovenska pot kulture železa. Srečno in lep pozdrav vsem, ki ste si utrgali čas in prišli sem na otvoritev te današnje razstave. Pozdravljam vas v imenu Društva Slovenska pot kulture železa, ki je zapisano tudi na vabilu med podpornike tega dogodka. Če lahko za evropski prostor zapišemo, da je železo v zadnjih 3000 letih najbolj uporabljena kovina na zelo pomembnih področjih človekovega delovanja, kmetijstvo, gradbeništvo, strojegradnja, promet, oboroževanje, pa tudi čisto vsakdanjih gospodinjskih opravilih, je zgodba o njegovem pridobivanju in različnih tehnikah preoblikovanja že dolgo pomemben del evropske zgodovine. V prostorih, ki jih je zaznamovala proizvodna železa z rudarjenjem, proizvodno železa v pečeh, oglarstvo, premogovništvo, predelava železa in jekla z preoblikovanjem in litijem, je imela daljnosežne posledice na oblikovanje pokrajine, kjer se je to dogajalo, in na oblikovanje človeške družbe. Ti kraji imajo trajen pečat in mnogo skupnega. Izhajajoč iz tega spoznanja se je rodila tudi ideja o povezovanju krajev s tako tradicijo in začetek nastajanja Evropske poti kulture železa, sega nazaj v leto 1978, ko je bila najprej v Avstriji ustanovljena Štajerska pot kulture železa. Na Slovenskem smo na tem prizadevanju začeli slediti pred kakšnimi 10 leti, začela je delovati iniciativna skupina, dokler ni bilo pred dobrima 2 letoma ustanovljeno društvo. Naša naloga je predvsem promovirati vsa dognanja o zgodovini železarstva in njegovega vpliva na razvoj človeške družbe. Kakor je železo povsod pričujoče, je področje našega dela zelo široko. Med uspehe našega društva lahko postavimo razstavo 3000 letja železarstva na Slovenskem, izdajo zbornika z enakim naslovom, gostovanje te razstave po večjem številu krajev na Slovenskem, v 2 primerih tudi na Mačarskem in v Moskovskem politehničnem muzeju, največjem tehničnem muzeju na svetu. Pa ne mirujemo.
Letos smo organizirali na Ravnah srečanje prezidija Srednje evropske poti kulture železa. Aktivno smo se udeležili tudi kongresa metalurgov in rudarjev v Košicah, ki je bil v okviru Evropske prestolnice kulture na tem srečanju metalurgov in rudarjev. Smo bili udeleženi z dvema prispevkoma v predavanjih in sicer sta predavala naša člana profesor dr. Jakob Lamut in pa dr. Karla Oder in tudi današnji naši pevci, ki skrbijo za kulturni del, so prispevali v letošnji kulturni prestolnici Evrope dva koncerta. Tako da se je naša kultura slišala tudi na Slovaškem. In naj še ob tem povem, da je bila ob tem srečanju metalurgov in rudarjev v Košicah promovirana tudi ta knjižica, ki je sicer v nemškem jeziku, je pa nosi naslov. Železarstvo jim je bil življenjski izziv in sicer so opisane zgodbe, življenjepisi vseh najpomembnejših ljudi v srednjeevropskem prostoru, ki so pomembno vplivali na razvoj železarstva. Slovenski del teksta je napisala dr. Karla Oder. Majhen, zelo ozek izsek iz celote povezanosti evropskih področij z železarsko tradicijo je tudi povezanost dveh krajev, mest z zaledjem, z okolico, Jesenic in Ravn, ki se za razstavo, ki jo odpiramo, kaže tudi danes. Lansko leto, ko je bila ta razstava odprta na Jesenicah, jeseni, sem bil na odprtju in lahko rečem, da se je tam zbrala zelo številčna publika, ki je kazala interes do tega prikaza zgodovine in seveda tudi ponos, kajti namreč oboje je bilo združeno, bil je prikaz preteklosti in napovedana je bila na tej otvoritvi tudi novogradnja, skorajšnje odprtje blooming proge, novega bloominga na Jesenicah, med tem časom je ta blooming že začel delati in pomeni pomembno prireditev, pridobitev za železarno Akroni. No in naj še osebno rečem, da je bilo prijetno se ponovno srečati z znanci tam na Jesenicah, ki smo se spoznali pri delu v skupnem podjetju Slovenske železarne, na delovnih in strokovnih srečanjih, skozi delovanje v različnih družbih, bom izpostavil planinsko dejavnost, ker se je na teh pohodih slovenskih železarjev srečalo na enem pohodu tudi do 1000 zaposlenih v slovenskih železarjah. Imel sem priliko srečati tudi kolege, ki smo skup študirali in skup bivali v šestem bloku študentskega naselja, železarski blok smo rekli v študentskem naselju. Skratka, kadarkoli skupaj pridemo, se imamo kaj spominjati in vidimo, kaj nas druži. No, ampak ko sem poslušal avtorja razstave, ko nam je razlagal zelo zanimivo, ne bi bilo dovoljeno dodati za tisto maketo tanka M84 še nekaj podatkov, ki jih on ni omenil. Tank je bil zelo pomemben projekt jugoslovanske industrije, zelo kompleksen izdelek, vsi so se morali pokazati znanjem in jugoslovanska industrija ta tank tudi izvažala. Največja pogodba izvozna je bila podpisana s Kuwaitom za 250 komadov. Moram dodati temu, delež slovenske industrije po vrednosti tanka
je bil 19% celotne vrednosti tanka je bil slovenski. Pa na Kuvajt, v Kuvajt se je prodajal po ceni 1,5 milijona dolarjev po kosu, ampak za vsak izvožen kos smo dobili samo polovico te vrednosti. Ker je bil namreč pogodba tako narejena, da, da smo s tankom odplačevali tudi kredit Jugoslavije, ki se v 70-ih letih zelo močno zadolžila. In za vsak tank, ko smo ga v Kuvajt poslali, smo dobili 750 tisoč dolarjev denarja, 19% smo ga dobili v Slovenijo, 250 tisoč dolarjev je pa bil odpisan kredit. Mi smo z izvozom tankov kredita zblažovali tiste, ki so bili 70-ih leti. Jeseniški del je bil tak, kot je kolega povedal. Ravenski je bil kupola, topovska cev, pa podvozje je bilo ravensko. Zelo pomembno del je pa prispevala tudi firma Fotona iz Ljubljane, sistem za upravljanje ognja. No, to se skup še šteješ, pa prišlo tisto milijon pa pol dolarja. Hvala lepa za pozornost, zdaj pa prosim, da si ogledate. Hvala železa, gospodu Maksimiljanu Večku. Za konec naj mogoče samo še dodam eno misel. Pravzaprav to žlahno sodelovanje med muzejema na Jesenicah in Ravnah pravzaprav potrjuje, kot je bilo že tudi izrečeno, med besedami sodelovanje Jesenic in Ravn. In načrtujemo to sodelovanje tudi v bodoče. V letošnjem letu je namreč 100. obletnica rojstva Gregorja Klančnika, ki pa tudi povezuje oba dva kraja, obe dve železarni, tako na Jesenicah kot v Ravnah. In to razstavo pripravljamo za jesensko, za jesenski čas, nekje v novembru, in snujejo kolegi na Ravnah in kolegi v Slovenskem planinskem muzeju. Tako da se nam obeta še eno gostovanje in lepo sodelovanje. Naj za konec se samo še enkrat zahvalim doktorju Marku Mugrliju za njegov prispevek. Pred dvema letoma smo praznovali to obletnico in hvala lepa še enkrat. Hvala. Ob tem pa čestitam pravzaprav tudi kolegom in muzeju na Ravnah. 1953 je letnica, ko so na Ravnah ustanovili takratni delavski muzej in tudi razstava in razvoj spomeniškovarstvenega kompleksa znotraj železarne, kot ga imenujemo Stara železarna, kjer kolegi na Ravnah snujejo velike ideje, oziroma so v načrtu velike ideje obnove celotnega kompleksa, ki je tudi posledica pravzaprav tiste daljne odločitve pred 60 leti, da se na Ravnah varuje tehniško dediščino, da se jo shrani tudi za bodoče rodove. In čestitam in želim vsem kolegom, ki ustvarjajo na Ravnah, veliko elana in delovnega zanosa. Hvala lepa vam vsem za prisotnost. Povabim še k pesmi Koroški oktet, potem pa še nadaljujemo srečanje in druženje ob kozačku. Noč trudna, moč čin, ne zamuj.